Moje ime je Barbara in sem srčna mamica. Humanitarni tek čez Slovenijo bomo organizirali v pomoč intenzivnemu oddelku porodnišnice v Ljubljani. Pridruži se nam tudi ti in nam pomagaj narisati nasmehe na obraze malih junakov. Sem Sara Kobold, moja skladba Samo ti je bila izbrana za himno humanitarnega teka od Hodoša do Portoroža. Pridite tudi vi in narišite nasmehe malim junakom. Samo ti si lahko zavrtite in zapojete med tekom, dobrodelnim tekom, tudi moj refren. Moje ime je Denis, maja in junija me pričakuje 400 km čez Slovenijo. Pridruži se mi tudi ti in skupaj z mano nariši nasmehe na obraze malih junakov. Se vidimo na etapah.